V prvih dveh podcastih smo pogledali, kaj je to odpustek in kje ga je mogoče prejeti, danes pa se bomo poglobili v to, na kakšen način ga je mogoče prejeti. Papeško sodišče, ki je pristojno za to, da govori o odpustkih, je v tem jubilejnem svetem letu 2025 napisalo posebno pismo, v katerem govori o tem, da je za svetoletni odpustek potrebno opraviti bodisi romanje v jubilejno mesto na sveti kraj ali pa ta sveti kraj pobožno obiskati. Torej vidimo, da gre za razliko. Prvič imamo romanje, drugič imamo pobožen obisk svetega kraja in v današnjem podcastu bomo pogledali, kaj je to romanje. Vsak od nas približno ve, kaj je to romanje, je že bil na kakšnem romanju, vendar pa bi radi bili morda še nekoliko bolj konkretni. Namreč pred leti je Kongregacija za bogoslužje in sakramente izdala poseben direktorij za ljudske pobožnosti, kjer romanje opredeli kot značilno obliko ljudske pobožnosti in ta je tudi zelo tesno povezana z božjepotnim svetiščem. Lepo reče, da romar potrebuje božjepotno svetišče, božjepotno svetišče pa potrebuje romarja. Ko je Jeruzalem postal sedež svetišča in skrinje zaveze, je postal za Jude seveda sveto mesto. 3krat na leto so morali izraelski možje oditi v jeruzalemski tempelj in vsaka pobožna izraelska družina, tudi Jezusova, je vsako leto za veliko noč poromala v sveto mesto. V prvih 3 stoletjih so se postavili temelji za vnovično obuditev romanj s krščanskim predznakom in po sklenitvi Konstantinovega edikta leta 313 in seveda po odkritju krajev in najdenju relikvij Gospodovega trpljenja je potem doživelo krščansko romanje preobrat, tako postane zaradi svojih svetih krajev vsa Palestina sveta dežela. In v svetih krajih začnejo zidati bazilike in pomembne cerkve. Srednji vek imenujemo zlato obdobje romanj. Romarji gredo v Jeruzalem, da obiščejo kraje, kjer so bile najdene relikvije Jezusovega trpljenja, njegova suknja, potem svete stopnice, mrtvaški prt. Romarji se podajo v Rim, da obiščejo grobove prvakov apostolov Petra in Pavla, da dajo priznanje Petrovemu nasledniku, papežu. Potem so tukaj še številna druga mesta, Santiago de Compostela, Canterbury, Mont Saint-Michel in mnoga druga svetišča. Romanje, če je res romanje, potem vsebuje bistvene poteze, ki opredeljujejo njegovo duhovnost. Prvič je to eshatološka razsežnost, romanje kot pot v Božje svetišče je torej prispodoba in trenutek potovanja naproti Božjemu kraljestvu. Romar se zaveda, da pač tukaj na zemlji nimamo stalnega bivališča in zato, ko doseže neposredni cilj, božjepotno svetišče, potem nadaljuje potovanje skozi puščavo življenja proti nebesom, ki so prava obljubljena dežela. Druga značilnost romanja je, da gre za spokorniško razsežnost. Romanje naj bi bila pot spreobrnenja. Na potovanju k Božjemu svetišču romar sledi poti, po kateri stopa in se zaveda seveda tudi svojega greha, vezi, ki ga vežejo na minljive in nekoristne stvari, dokler ne doseže notranje svobode in tudi seveda spoznanja o globokem pomenu življenja. In za številne vernike je obisk božjepotne cerkve pogosto zelo zaželena priložnost tudi za prejem zakramenta spovedi. Če je romanje potekalo v takem pristnem ozračju,
se vernik potem z božje poti vrne z namenom, da bo spremenil življenje, ga potem še bolj konkretno usmeril k Bogu in mu dal še jasnejšo to presežno perspektivo. Tretja značilnost je prazničnost, praznična razsežnost romanja, tudi ta je navzoča v romarjevem srcu. Seveda gre za veselje ob krščanskem romanju. Romanje je počitek zaradi prekinitve vsakdanje enoličnosti z nečim novim, je tudi olajšanje teže vsakdanjega življenja. Prav tako je priložnost za izkazovanje krščanskega bratstva in sestrstva, možnost za uživanje trenutkov druženja in prijateljstva. Četrta razsežnost je bogočasna. Romanje je po svojem bistvu torej bogočasno dejanje. Romar potuje v božjepotno svetišče, da bi se srečal z Bogom, da bi stopil preden in da bi mu izkazal spoštovanje s češčenjem ter mu odprl svoje srce. V tem smislu romar na romanju, ko pride do božjepotnega svetišča, hvali, časti Boga, se mu zahvaljuje za prejete darove in hkrati tudi izpolnjuje za obljubo, za katero se je obvezal pri Bogu. Hkrati pa tudi prosi za milosti, potrebne za življenje, in prosi tudi odpuščanja za svoje grehe. Romarjeva molitev se pogosto obrača prav k blaženi Devici Mariji, k angelom in svetnikom. Božjepotna sveta podoba, ki predstavlja bodisi Kristusa, Marijo, angele, svetnike, to je sveto znamenje Božje navzočnosti in Božje previdnostne ljubezni. Peta razsežnost je apostolska in pojasnjuje, da je romarsko popotovanje v določenem smislu ponavljanje hoje Jezusa in njegovih učencev. V tej luči je romanje oznanjevanje vere. Šesta razsežnost, zadnja, ki jo opredeljuje kongregacija, pa je občestvena in pove, da romar, ki gre na božjo pot, ni v občestvu vere in dejavne ljubezni samo s prijatelji, s katerimi opravlja to sveto potovanje, ampak z Bogom, ki potuje z njim. Romar potuje z domačim občestvom in potuje tudi z vso cerkvijo, z verniki, ki so stoletja molili v božjepotni cerkvi, v kateri se namenja, potuje z naravo, ki obdaja svetišče. Papeško sodišče apostolske penitenciarije, ki je pristojno za razlaganje odpustkov, v jubilejnem letu 2025 določa, da človek, ki je opravil romanje proti svetemu kraju, da bi lahko tam prejel tudi svetoletni odpustek, se mora poleg tega v tem svetem kraju udeležiti bodisi svete maše, molitvenega bogoslužja, opraviti križev pot, zmoliti marijanski rožni venec ali pa opraviti spokorno bogoslužje.